Domen Valič, mlad, simpatičen igralec, je tokrat svoje sposobnosti pokazal v monokomediji Zapornik številka 323. S pomočjo gledališkega prijatelja je osebne zgodbe z papirja prenesel na odrske deske. Prelevil se je v več različnih likov, a brez skrbi, nima osebnostne motnje. Vsekakor pa je transformacija likov izjemna. Ja, razumem. A vište, od tukaj bi vsak rad čim prej vam prišel. Ne boste verjeli, niste edini. Domen Valič je ljudem pokazal tudi svoj drugi obraz. Ali obraze. Pa ne zato, ker bi imel težavo z večjimi osebnostmi, ampak zato, ker se je v monodrami Zapornik številka 323 prelevil različne like iz svojega in prijateljevega življenja. To so prave zgodbe, ki so se dejansko zgodile v življenju. Ene, meni tudi. Tako da hvala Mateju, ki je dal to noter, da bom zdaj govoril naokrog. Avtor teksta je njegov najboljši prijatelj Matej Mijatovič, ki je na skupnem počitnikovanju prišel do ideje in jo za Domna prelil na papir. Po naslednji dan, ko se je zbudil, je imel že 5 strani napisanih, tako da je videl, da ni zajbancije. Monodrama govori o povprečnem fantu svojih poznih 20-ih, ki si zaradi življenjskih okoličin zgradi lastno realnost, kateri je najpomembnejši on. Igralec se mora vlogo vživeti, zato nas je zanimalo, kako se je v tej našel Domen in kaj o delu z njim pravijo drugi. Zelo, ker počnem isto. Zelo zabavno je delati z Domnom. Zaradi tega, ker je prvi zelo zgovoren, zelo simpatičen in zanimivo je opazovati v bistvu njega, na kakšen način reagira na stvari, ki se dogajajo. Za vse, ki ste predstavo ta vikend zamudili, ne skrbite. Domen konec marca pripravlja še eno ponovitev.